pogledamo Slovenijo in izpostavimo lokalne konkurenčne prednosti, predvsem ležimo v središču Evrope z odličnimi logističnimi povezavami, tako pomorskimi, cestnimi, letalskimi. Pod drugo bi izpostavil majhnost, kar nam omogoča fleksibilnost in agilnost, in pa veliko industrijsko tradicijo z globokim inženjerskim znanjem, ki pa nam omogoča dobavo nišnih in visokokakovostnih proizvodov na vsa svetovna tržišča. In tu vidim naše konkurenčne prednosti. Glede na stanje vhodnih investicij v deležu bruto domačega proizvoda ima Slovenija nižji delež kot primerljive države v srednji in vzhodni Evropi. Vendar je potrebno poudariti, da ima Slovenija v zadnjih letih konstantno in stabilno rast priliva tujih neposrednih investicij, kar pa ne velja tudi za ostale primerljive države v regiji. In menim, da tudi v prihodnje mislim, da mora biti poudarek Sloveniji predvsem na kvaliteti, ne pa kvantiteti teh investicijskih projektov, in da se mora Slovenija osredotočiti predvsem na privabljanje investicijskih projektov z višjo dodano vrednostjo. Najšibkejši element konkurenčnosti Slovenije je njena majhnost. To pomeni, da moramo na vseh drugih komponentah profila konkurenčnosti biti veliko boljši kot konkurenca. Videli smo, kdo je konkurenca na področju centralne Evrope in zahodnega Balkana. Seveda, naša ambicija pa je, da se kosamo tudi z zahodno Evropo. Mislim, da je današnja konferenca postregla z zelo dobrim pogledom, strokovnim pogledom na področju neposrednih tujih investicij, na področju elementov konkurenčnosti in na področju političnih tveganj. Drugi del konference je pa v bistvu ponazoril z vsem, kar prinaša lokalno znanje. Recimo v primeru steklarne Hrastnik sem bil izredno fasciniran. Renault je ponudil te potencijale, ki nam jih nudijo tuje neposredne investicije, za to, da vlovimo priključek v globalnih verigah dodajanja vrednosti. Ljubljanske mlekarne pod okriljem Lactalisa so pa postregle z dokazi, da tuje neposredne investicije so deležne morda na začetku preveč predsodkov lokalne skupnosti, glede na to, kakšno korist lokalni skupnosti na koncu tudi seveda ponudijo in jo tudi realizirajo. I was here basically to spread the message that companies like Renault Nissan, which are today the leader in e-mobility, are really ready to invest in this country and accompany this country to ensure this transformation. But that for that we are also basically requesting all the supports we can from the country, and that I'm sure that Slovenia can bring, because Slovenia has an image of a green country, and I think that e-mobility can be a big contributor to this green image that the country has. But for that, we are requesting indeed the public institutions to, I would say, work even more with us and dialogue even more with us. As all the actors that are needed for this e-mobility scheme. So talking about basically us as providers of the cars, but also the energetic sector, the public transportation sector, the building sector when it comes to infrastructure. So basically that's our expectation. I think Slovenia can transform this environmental transition into a real economical opportunity, and that Renault Nissan is ready to be a part of this adventure. So I'm very glad about the conference this morning. I think it was a very good one, substantive one, and with very good insights from different panelists, in particular from members of the French-Slovene Business Club. And I think it showed that the French-Slovene economic relations are excellent. Maybe we could go beyond, but I was very struck by the message of one of the panelists saying that becoming part of a French group is certainly the best thing that could happen to this company, which is Ljubljanske mlekarne. And I think it could be an example for many other companies here in Slovenia. So going further in these French-Slovene economic relations is one of my main tasks as an ambassador, and it's also
what is in the French-Slovene action plan for the next 3 years, which we signed last July. So I'm confident. Torej, Slovenija ima v bistvu zelo velik pomen industrije v samem gospodarstvu, približno na istem nivoju kot na Češkem. Močni smo seveda zelo v avtomobilski industriji, medtem ko v high-tech industriji, v najvišji industriji smo sicer podvojili delež, vendar je ta še vedno relativno nizek, torej znaša okoli 12% v celotnem gospodarstvu. Menimo pa, da se bo v bistvu še naprej povečal, torej tukaj govorimo o elektronski, elektroindustriji, deloma o farmacevtski industriji in verjamemo, da bodo to v bistvu panoge, ki bodo prinašale še potencial v gospodarstvo v prihodnjih letih.